Moja Slovenija je raj. Moja Slovenija, moj dom je namreč destinacija Rogla Pohorje. Ti bo všeč? Samo če zate drži vsaj eden od treh pogojev. Če imaš rad polna pljuča čistega zraka, ki diši po iglicah. Če te navduši, kadar med zdravo aktivnostjo odkrije slikovite kotičke. Če ti nedeljska jutra, še posebej tisto v septembru, zbujajo željo po športnih podvigih.